Marjan Kraljevič, direktor slovenske moške članske reprezentance. Za vami je 14 akcij, obisk 14 reprezentantov. Kaj lahko rečete po teh 14 odpravah? Ja, zaenkrat mislim, da smo korektno opravili to delo. V bistvu tisto začrtano, ki smo imeli od začetka, mislim, da je izpolnjeno, če ne več. Zdaj pa v bistvu čakamo, da se dogovorimo med sabo, v bistvu s trenerjem, da vidimo, koga moramo še obdelati oziroma, da ne delujemo to kot, ki smo končali v bistvu zdaj s temi na nek način, če smem tako povedati z nami. Raša Nesterjeviča ni bilo moč prepričati? Ne, nažalost ne. Ne, bil je zelo trd in mislim, Raša je pač dal svoje reprezentance, nažalost je to, če smem tako povedati, ne bo ga zraven, saj ko zgleda in ko je. Kakšen so pa sicer vtisi iz Združenih držav Amerike? Tukaj srečali ste se s Sašom Vujočićem, ki bi morda na ikačin pred odhodom rahlo spor. Jaz sem trdil skozi, v začetku sem bil pozitivc, da bi pač vsi več ali manj zdan, razne ne Rašeta, na začetku s tem, da je tudi sami pristal. Sašeta osebno mislim, da je njemu izziv. Velik športnik je ena osebnost, dejansko, ki mi je všeč ratala tam tiste manj času, da smo se spoznali. Jaz mislim, da nam bo veliko pomagal, saj upam to. Ste na košarkarski zvezdi rekli tudi kakšno na temo želja oziroma pozivo bosanske oziroma košarkarske zveze Bosne in Hercegovine, ki je izrazila, sicer preko medijev, željo po Emirju Predjiću, Hasanu Ritviću in Mirci Begiću. Jaz sem dal že komentar svoj na to. Mislim, da so vsi, mislim, jaz govorim zdaj za Emirja Predjića, ki je dejansko privolil pristanka in prihod v naše vrste. Mislim, da je to na nek način kulturacija, da so to samo govorice. Jaz upam, da Emir dejansko održal svoje besede oziroma tisto bubljeno, ki nam povedal oziroma isto prvenstvo njega pa Mateja Vranca. Dobro. Kakšne so nadaljne konzultacije s selektorjem Juretom Zdovcem? Kdaj se bi nadaljna akcija? Zdaj trenutno čakamo, da se dokonča ta pokal in po pokalu naj bi se sedli vsi 3-4 oziroma 4 nas in da vidimo, kako in kaj naprej in da se zvede dokončno pomočniki, trenerice, stav, da se doreče dokončno zadeva glede reprezentance in kar se tiče igralskih imen in tako. Hvala za pogovor.